Rudarji rudnika Trbovlje-Hrastnik nadaljujejo stavko. Več kot 100 rudarjev je tudi čez noč ostalo v jami. Čeprav jim je družba v ponedeljek v celoti izplačala januarske plače in s tem izpolnila osnovno stavkovno zahtevo, se stavkovni odbor ni odločil za prekinitev ali zamrznitev stavke. Zahteva namreč tudi izplačilo odpravnin. Za izplačilo prvih odpravnin pa podjetje potrebuje približno 500 000 evrov. Odbor za finance in monetarno politiko razpravlja o predlogu novega zakona o slovenskem državnem holdingu, s katerim se bo premoženje države in kapitalske družbe preneslo pod eno streho. Razpravljali bodo tudi o združitvi davčne in carinske uprave ter o predlogu opozicije za spremembe nepremičninskega davka. Nova Slovenija predlaga, da bi nepremičnine v lasti gasilskih organizacij plačila tega davka oprostili. Računsko sodišče je ugotovilo, da je bila država pri določanju in izplačevanju odškodnin pri odkupih in razlastitvah nepremičnin zaradi gradnje ali obnove gospodarske javne infrastrukture neučinkovita. Neupravičeno je bilo izplačanih za dober milijon odškodnin, cenitvena poročila za 6,5 milijona evrov odškodnin so bila nepopolna. Revizija je med drugim še pokazala, da so sodni cenilci v več primerih cenitev prilagodili v naprejšnjemu dogovoru med državo in oškodovancem. Sodni cenilci v poročilih med drugim niso pojasnjevali dejavnikov, ki so vplivali na oceno, v poročilih tudi ni dokazil o ogledu nepremičnin na terenu. Uprava Nove kreditne banke Maribor je za petek sklicala prvo skupščino po decembrski dokapitalizaciji, s katero je bila banka znova podržavljena. Na skupščini bo zato prisoten en sam delničar. Med drugim bodo odločali o statutarnih spremembah, ki jih je banka dolžna izvesti na osnovi sprejetih zavez v načrtu prestrukturiranja, ki ga je decembra lani potrdila Evropska komisija. Sinoči okoli 9. ure je zagorelo gospodarsko poslopje v Oglenšaku pri Slovenski Bistrici. Vzrok požara še ni znan. V celoti je zgorelo ostrešje, večina orodja in osebni avtomobil, škode je za več kot 50 tisoč evrov. Ogenj je pokasilo 50 prostovoljnih gasilcev iz Gornje in Spodnje Polskave ter Slovenske Bistrice. Pri gašenju si je eden od gasilcev poškodoval nogo, vendar je že v domači oskrbi. Ko smo prišli na kraj požara, je že bil požar kar precej razgoret, tako da smo v glavnem branili stanovanjsko hišo. Okrog 1 ure nam je uspelo požar v glavnem pogasiti in na to smo z požarno stražo nadaljevali do jutranjih ur. Jutri bo jasno, veter bo oslabil. Najnižje jutranje temperature bodo od minus 5 do 1, v krajih z vetrom okoli 6, najvišje dnevne od 14 do 18, na Primorskem do 20 stopinj Celzija. V četrtek in petek bo jasno, jutra bodo hladna. Danes v dnevniku televizije Maribor. Sindikat in vodstva energetskih podjetij so enotni. Zaščititi moramo našo lastnino. 97% soje, ki je porabimo v Evropi, uvozimo iz Južne in Severne Amerike. Večina je tudi gensko spremenjene. Konec tedna se je začel spomladanski del dokumentnega prvenstva, sobotni derbi v Stožicah bo brez gledalcev. Novice Štajerske, Pomurja in Koroške ob 18.